Janček, Ježek, mati misi kruh, mali Janček vedno sili k njej, ker hoče tudi on mesiti. Beži no, Ježek, pravi mati nejevoljno. V tistem času pa so se godili čudeži, bolj pogosto kakor dan danes. Tako se je zgodilo tudi ob tej priliki. Komaj mati reče sinu Ježek, že se deček res spremenil Ježka. Jež pa nima mesta pri hiši, zato je tudi Ježek Janček odšel v gost. Tam si je pod votlo hruško izkopal jamo in njej prebival 7 let. Za tistim gozdom je bil grofovski grad. Zgodi se pa, da gre nekoč grof na lov in zablodi v gozdu. Dolgo išče poti, a je ne najde. Slednjič ga zajame utrujenost in sede prav pod ježevo hruško. Grof počiva pod hruško, Ježek Janček pa si prične lepo žvižgati. Kaj pa ti, Ježek? Ga vpraša grof. Zakaj si tako vesel? Lahko sem vesel, mu odgovori Ježek Janček, ker dobro vem, da vi brez moje pomoči ne boste prišli iz tega gozda. Tako? Torej, ti poznaš poti iz gozda? Do vašega gradu vas spremim, seveda, če mi dobro plačate, gospod grof. Kakšno plačilo pa zahtevaš? Eno svojo hčerko mi dajte. Dolgo sta se pogajala. Slednjič je moral grof le privoliti v tako plačilo, ker drugače ni mogel iz velikega gozda. Ježek mu pokaže pot prav do doma. Drugi dan pa prižvižga Ježek Janček že na vse zgodaj pred grofov grad. Prišel je na ogled. Dobro jutro, dobro jutro, kriči Ježek Janček pred gradom. Po plačilo sem prišel. Dajte mi eno izmed svojih hčera. Grof pa je bil svojim hčerkam že prej naročil, kaj naj napravijo, če pride Ježek. Zato hitro zapro grajska vrata, odpro okna in opazujejo. Kaj bo sedaj počel revček Ježek? Na grajskem dvorišču se je sprehajal velik petelin. Ježek Janček to vidi in mu skoči smuk na hrbet. Petelin se prestraši in zleti z Ježkom vred na okno, pri katerem so stale grofove hčerke. Halo, gospodične grofičice, se oglasi zdaj Ježek na oknu s korajžnim glasom. Sedaj se pa le hitro odločite, katera me vzame za moža. Še grofa ne maram, pa bi vzela Ježa, se oglasi najstarejša zaničljivo. Krof!
Alja, čakam. Reče druga in se smeje. Jaz pa te vzamem za moža, zato, ker si rešil mojega očeta. Pravi najmlajša. Grof zapreže v najlepši voz iskre konje, hčerka nevesta sede na voz, vzame ženina Jančka Ježka na krilo in tako se odpeljejo. Odpeljejo se k poroki. Komaj pa stopijo pred oltar, se Ježek Janček strese in pri priči spremeni v prekrasnega mladeniča. Sestri to vidita in črv zavisti se oglasi v njunih srcih. Premlada si še za ženitev, prepusti ga meni, pravi najstarejša, najmlajši sestrici nevesti. Jaz ga vzamem, saj ti si še otrok, pristavi druga. Janček pa vesel objame svojo nevestico in pravi: ti si me rešila, ježeve kože, tebe vzamem za ženo in nobene druge. Ravno včeraj so končali veselo gostijo.